Nocoj v novicah. Razkrivamo dopis, v katerem Marjan Šarec skoraj doživi živčni zlom. Pojavljajo se tudi ugibanja o financiranju predsedniške kampanje z občinskimi sredstvi. Državni svetniki imajo dovolj podcenjujočega odnosa vladajočih do interesnih skupin in občin. Pot za odločanje o vetu na zakon o izvrševanju proračunov je sedaj odprta. Stranki Levica teče voda v grlo. Želijo, da koalicijske stranke z njimi čim prej podpišejo sporazum o sodelovanju. V Kranju so odprli novi oddelek porodnišnice, tako bodo spet lahko zaslužili sloves najboljše porodnišnice na Gorenjskem. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni v večernih novicah. Marjan Šarec slovi po svoji neresnosti, ko pride do opravljanja funkcije predsednika vlade, ima pa tudi več drugih lastnosti, ki niso tako zabavne. Med njimi je koleričnost, kar lahko potrdi vsak, ki je z njim delal določen čas. Uspeli smo pridobiti korespondenco, v kateri Šarec doživi pravi živčni zlom. Zgodba je še iz časa, ko je bil župan, prav tako pa se pojavljajo ugibanja, da si je predsedniško kampanjo financiral kar iz občinskega proračuna. Na podlagi elektronske pošte med občinsko svetnico LMŠ Nino Irt, njenimi svetniškimi kolegi in takratnim županom Marjanom Šarcem razkrivamo bizarne odnose, ki so vladali v LMŠ. Dogajanje je v kontekst postavil tudi zanesljivi vir, kot kaže pa so v LMŠ že za financiranje kampanje za predsedniške volitve spretno izkoristili občinska sredstva, namenjena svetniški skupini. Že aprila lansko leto je malo pred državnozborskimi volitvami izbruhnila novica, da je stranko LMŠ zapustila občinska svetnica in vodja svetniške skupine Nina Irt. Vodja stranke Marjan Šarec je to takrat pojasnjeval s tem, da naj bi ta imela prevelika pričakovanja, a Irtova je že avgusta 2017, torej še pred predsedniškimi volitvami, opozarjala na neprimeren odnos Šarca do svoje ekipe. V elektronskem sporočilu poslanem 30. avgusta Irtova Šarcu očita nekomunikacijo in neobveščanje občinskih svetnikov, on pa naj bi ob tem vsakič cinično odvrnil, da pač niso v otroškem vrtcu in se nima časa ukvarjati z njimi. Prav tako naj bi Šarec kot župan in vodja stranke izkoriščal bolj aktivne svetnike, hkrati pa tudi izražal nezadovoljstvo nad manj aktivnimi, pri svojem ravnanju pa naj bi dosledno uporabljal stil vodenja po uporabi za vrzi. Brane Kralj pa kot vodja štaba naj ne bi vedel, da Irtove svetniška skupina LMŠ ne bi smela plačevati za delo pri stranki. Saj so vsi svetniki podpisali tudi protikorupcijsko izjavo, glede na katero občina Kamnik ne bi smela izplačevati nikakršnih honorarjev. A tudi tukaj je bil Kraljev odziv skrajno aroganten. Elektronskemu sporočilu Irtove pa je sledil tudi Šarčev odgovor, v katerem je veliko jamranja, a na to je kar med pisanjem odgovora doživel pravi kolerični izpad. Pisal je z velikimi črkami, kar v pisni elektronski komunikaciji predstavlja kričanje. In še več, kar eksplicitno je priznal, da je kolerik in prav to naj bi bil razlog, da se nekaj premakne. V nadaljevanju je še opravičeval nekatere svoje kadrovske poteze, ničesar pa ni zapisal o koriščenju proračunskih sredstev z namenom financiranja predsedniške kampanje. Le vprašanje časa je, kdaj se bo Šarec tako kot Cerar znašel v nemilosti globoke države in bodo tudi na tej strani pričeli padati okostnjaki iz omar. Državni svetniki imajo dovolj arogance vlade Marjana Šarca, pri proračunu niso poslušali svetnikov, niso poslušali županov. Proračun občinam nalaga nove zadolžitve, dviguje plače uslužbencem, denarja pa država ne da. Pristojna delovna telesa so potrdila glasovanje o vetu v državnem svetu. Svetniki vedo, da ima vlada dovolj glasov za preglasovanje veta, a menijo, da mora vsaj nekdo ostati glas razuma v, kot se je izrazil eden od svetnikov, otroškem vrtcu državnega zbora. Državni svetniki so se sešli na skupni seji Komisije za lokalno samoupravo in regionalni razvoj ter interesne skupine lokalnih interesov. Razpravljali so o rebalansu proračuna oziroma o zakonu za izvrševanje proračunov, na katerega namerava državni svet vložiti veto. Glavno težavo imajo župani, ki ne morejo več financirati povečanja plač v javnem sektorju. Tudi župani, ki so člani vladajočih strank, ne podpirajo proračuna. Povprečnina je torej preniska, glede na to, da so plače javnih uslužbencev
višje in da se je to dogodilo po tistem, ko je bil sprejet ta sporazum oziroma dogovor. Tokrat je dogovor bil, vendar z naslednjo potezo je bil ta dogovor dejansko že ogrožen, ker pač povprečnina ne ustreza višini sredstev, ki jih občine potrebujejo za plače v javnih zavodih. Svetniki prav tako niso vedeli, če je veto sploh smiseln, glede na to, da ima vlada zagotovljenih več kot 46 glasov podpore. Državni svetnik Kangler pa meni, da morajo nekaj narediti, dati nekaj od sebe. Če mi danes ne naredimo nič, vsi lajo, karvana gre naprej. Če pa mi danes prejmemo in tukaj zglasujemo, da gremo v državni svet po podporo veta, pa mislim, da smo ogromno naredili. Dotaknil se je tudi izsiljevanja strani radikalne levice, ki sodelovanje z vlado pogojuje s sprejemanjem njihovih socialističnih ukrepov. Takšno ravnanje je nedopustno in vsaj državni svet mora izpasti kot branik razuma. In očitno nekateri v državnem zboru samo izsiljujejo. Izsiljujejo neživljenjske in nemogoče stvari. In če bomo mi v državnem svetu to tolerirali, ne glede kakšen bo rezultat, potem, če bo trend šel naprej, dragi moji, te države več ne bo. Saj na taki način ne. Na ta način izsiljevati državo, na ta način izsiljevati župane, na ta način izsiljevati vse ostalo, kar je povezano z proračunom, kot smo bili priča, edino državni svet lahko to prepreči. Najbolj na udaru zadnjih podražitev pa so seveda občani, zato je stiska županov razumljiva. Dražitev vrtcev in domov za ostarele je na plečih občin in uporabnikov storitev, torej mladih družin in starostnikov, ki že tako komaj preživijo z nizkimi penzijami. Občani so v stiski, ki bodimo odkriti, dosti lahko danes privošči dom za ostarele. Tisti, ki ima elitno penzijo, da mu še pa partner umre, pa da postane sam, pa mora trosobno stanovanje v nekem naselju prodati, ker ne more ga več zdrževati. Svetniki so tudi dejali, da ne bodo pristali na grožnje vlade, čež da ogrožajo dobro delo vlade. Kakšno dobro delo, se sprašujejo svetniki. Takrat so bile grožnje v tej smeri, da ogrožamo nadaljno delo te uspešne vlade. Za mene to ni uspešna vlada. Golob je tudi opozoril, da novi zakon o izvrševanju proračuna nalaga občinam nove zadolžitve in naloge, denarja za občine pa ni. S čim naj torej občine izpolnjujejo nove zahteve države? In posledica tega je prav zakon o izvrševanju proračuna, ki nam nalaga naloge, po drugi strani pa ne upošteva zakonskih nalog, ki jih mora država do občin imeti. Vlada je dvignila plače javne upravi, ki pa je pretežno skoncentrirana v Ljubljani. Svetnik Mavčec ugotavlja, da bodo starši, ki niso v centru, še toliko bolj trpeli, saj tam, kjer ni javne uprave, tudi ni povišan plač. Stroški pa so šli v nebo, čisto za vse uporabnike storitev. Predvsem tisti, ki zagovarjajo, imajo polne usta mladih, otrok, družin, starejših. To, kar je Kontič povedal, treba tudi z različnih drugih kotov še hujše povedati. Tam, kjer ni državne uprave, ki se ni staršem dvignila plača, tudi tam morajo prispevati pa plačo, še toliko hujše. Seveda ne rabiš biti preveč pameten, da ugotovimo, da mi, ki smo ob robju, da so še naši starši otroki pa starejši še bolj kaznovani. Ampak vse to očitno jim čisto nič ni mar. Oba odbora državnega sveta sta predlog za veto podprla. Interesna skupina lokalnih interesov 14 glasovi za in dvema proti, Komisija za lokalno samoupravo in regionalni razvoj pa z 8 glasovi za in 3 proti. Tako so odprta vrata, da o vetu na zakon o izvrševanju proračunov odloča tudi državni svet.
Predstavniki abortivnega lobija pa so v strahu spisali poročilo za javnost, v katerem ugotavljajo, da bi lahko oprostitev Tadeja Strehovca spodbudila nove izpade sovraštva. Niti na pamet jim ne pride, da sami širijo sovraštvo do najbolj nedolžnih biti nerojenih otrok. Neomejeni splav, ki ga bolj ustrezno opiše beseda infanticid, je ena najbolj barbarskih praks moderne družbe. Niso pa, na primer, obsodili napisa Tadej Strehovec mrtev boš, ki se je pojavil na eni ljubljanskih ulic. To za njih očitno ni sovražni govor. Na portalu e-uprava je državljanom od ponedeljka omogočen vpogled v lastno številko izrečenih kazenskih točk v cestnem prometu, ki so vpisane v skupno evidenco kazenskih točk v cestnem prometu, so sporočili z Ministrstva za pravosodje in Ministrstva za javno upravo. Upravljavec skupne evidence je Ministrstvo za pravosodje, vpogled pa je omogočen registriranim uporabnikom državnega portala e-uprava. Policisti so konec meseca februarja na podlagi odredbe sodišča zaradi sumov kaznivega dejanja proizvodnje in prometa s prepovedanimi drogami opravili hišno preiskavo pri dveh osumljencih, eno v okolici Litije, drugo pa na območju Ljubljane. Zasegli so več rastlin konoplje in približno 5 kg posušene konoplje. V radikalni stranki Levica so nestrpni, sedaj ko je podpis sporazuma z Levico začasno zavrnila SD, so se znašli v škripcih. Voda jim očitno teče v grlo, saj je na današnji tiskovni konferenci Luka Mesec dejal, da pričakujejo podpis sporazuma čim prej. Obeta pa se tudi veto na nedavno izglasovani zakon o izvrševanju proračunov, kar bi politično dinamiko koalicije in nadkoalicije zarisalo na novo. Koalicijskim razprtijam ni videti konca. Vsak teden novo vprašanje, vsak teden nova kriza, za katero se vsi akteri pretvarjajo, da to ni. Koalicijske partnerje je minuli teden razgrela negotovost glede dogovora o sporazumu o sodelovanju z zunanjo partnerico Levico. Sporazum so tik pred glasovanjem državnega zbora o rebalansu proračuna vendarle parafirali. Pred podpisom pa ga morajo potrditi še na nekaterih organih strank. Levica, ki pravi, da so sporazum usklajevali 2 meseca, je sicer pripravljena na podpis sporazuma takega kot je. In pričakuje, da bo to storjeno v najkrajšem možnem času. Ne moremo pa na noben način sprejeti argumenta, da naj bi s tem, ko se usklajevanje zavleče za dodatna 2 meseca, kar predlaga SD trenutno, stvari napravili bolj učinkovite. To je samo poto je to, da spet ne bo narejenega nič. Stranka SD je v ponedeljek sporočila, da ga bo dopolnila, dokončno pa bo o njem odločila konferenca stranke. Po mnenju Levice je to stvar, ki jo lahko predebatirajo kar v izvedbi. Ne vidimo popolnoma nobenega razloga, razen tega, da pač stranka socialnih demokratov iz neznanih razlogov želi zavlačevati, da se je tako odločila. V SMC pa pred potrditvijo na izvršnem odboru pričakujejo zagotovila o javnofinančni vzdržnosti ukrepov, ki jih predvideva sporazum. Ko če pravi Levica, rokov za podpis sporazuma ne postavljajo, ker pa je koalicija na vrhu razpravljala odnosih, pričakujejo, da bodo odgovore o tem, kdaj bo podpis sporazuma, dobili kmalu. Trenutno pač, kot rečeno, računamo na to, da smo se prejšnji teden dogovorili, da je sporazum tak, kot je, in smo ga pripravljeni takoj lahko že danes podpisati. V Levici so več kot prepričani, da bo do podpisa prišlo, saj kot pravi Mesec, časa za usklajevanje več ni. A to tudi ni prvič, da Levica koaliciji diktira, kaj se sme in kaj ne. To je sporazum za leto 2019 in ne moremo pristajati na to, da ga podpišemo, ne vem, sredi junija. Če to storimo, pol se podre časovnica in nič od tega, kar je noter napisano, ne bo izvedeno. Glede na takšno suverenost Luke Mesca pa je to samo še en dokaz, da Levica drži Šarčevo koalicijo v šahu. Kdaj se bodo te odvisnosti naveličali vladajoči, pa je samo vprašanje časa. V Kranju pa praznujejo, odprli so novi porodni blok bolnišnice za ginekologijo in porodništvo. Nosečnice bodo tako deležne boljše oskrbe, prav tako se je izboljšal status infrastrukture in opreme. Kranjska porodnišnica tako končno lahko spet utrjuje svoj sloves kot najboljša porodnišnica na Gorenjskem. Porodnišnica Kranj je že veljala za eno najboljših v regiji. S 5 sodobnimi apartmaji, ki nudijo zasebnost in prijetno počutje, pa ima najboljše možnosti, da bo to spet postala. Najmodernejša oprema bo zagotovila, da bo porodnišnica sledila najnovejšim trendom.
Približno 980 tisoč evrov je za obnovo zagotovila lastnica bolnišnice država. So pa z lastnimi sredstvi obnovili pralnico, da jim 36 ton perila, kolikor ga operejo na leto, ne bo treba več v celoti dajati zunanim izvajalcem, ampak ga polovico operejo sami. Delo je med obnovo potekalo normalno. Od novega leta naprej število porodov zelo raste, tako da se mi zdi, da v Kranju se nimamo več za nataliteto. Porodnišnici se rodi letno okrog 1400 otrok, številka pa se v zadnjih letih povečuje. Država torej kranjske bolnišnice ne namerava zapreti. Tudi o upravno-administrativnem združevanju z jeseniško bolnišnico zaradi racionalizacije poslovanja, kot se je tudi že omenjalo, ni kakšnih pogovorov, je povedala Podnarjeva. Bolj se nakazuje potreba po še dodatnih storitvah. Želijo si urološko ambulanto, za katere so v Sloveniji zdaj dolge čakalne vrste, pa abdominalno ambulanto in kirurgijo za obe področji. Lansko leto je bolnišnica zaključila z 1 milijon evrov izgube. Jaz moram povedati, da smo v sanaciji, da ne tako, ker še kar nekaj bolnišnic, ampak sanacijski ukrepi, takšni kot se pričakujejo, pravzaprav tukaj niso možni. To smo že počasi ugotovili tudi z sanacijskim odborom, zato ker varčevanje, kakršno se zdaj uvaja oziroma nekako poskuša uvajati, smo res tukaj začeli že kar nekaj let nazaj. Tako da tukaj je nujno potrebno izvesti sistemske ukrepe, potrebno je prevrednotiti SPP-je in poskrbeti, da so storitve, ki jih naredimo, korektno plačane. Dokler temu ni tako, žal, ne moramo pričakovati pozitivnega poslovanja v tej bolnišnici. Že zdaj v bolnišnici opravljajo tudi zahtevne ginekološke posege, kot sta operacija globoke endometrioze in sakrofiksacija. Sedaj pa v studiju pozdravljam voditeljico oddaje Iz oči v oči in urednico spletnega portala Nova24TV.si Marjanco Šajher, ki nam bo povedala, kaj se dogaja na portalu. Marjanca, pozdravljena, kaj je danes novega, katere novice se najbolj berejo. Ja, lepo pozdravljen, Aleksander, lepo zdrav pa tudi vam, drage gledalke in gledalci. Na našem spletnem portalu Nova24TV.si pa se sprašujemo, ali je Simon Zajc sploh primeren kandidat za ministra za okolje. Ugotovili smo namreč, da nima prav nobenih ustreznih izkušenj, te se je namreč pridobival povsem na drugih področjih, med drugim je celo pisal na svete za eno izmed bolj najstniških revij, tam pa je celo med drugim zapisal, kakšen je primeren spolni položaj, naprimer, ko se zjutri partnerja zbudita, torej predvsem vroče teme, kaj naj se dogaja med rjuhami, tako da nas prav zanima, če se bo sploh znašel na ministrstvu za okolje ali pa bi morda spadal bolj na kakšno drugo ministrstvo. No, razkrivamo pa tudi, kako je Matič iz SMC napadel Eriko Žnidaršič in objavljamo kolumno doktorja Vinka Gorenaka o Katarini Kresal in njeni zadnji besedi. Nikakor pa ne spreglejte niti ekskluzivne korespondence, ki jo objavljamo prav na Nova24TV in sicer med Marjanom Šarcem in pa njegovo nekdanjo svetnico. Marjan Šarec je v tej korespondenci, ki si jo lahko ogledate prav v tem članku, med drugim zapisal, da je kolerik, pa tudi med vrsticami priznal, da se za predsedniško kampanjo zlorabljali občinska sredstva za financiranje te kampanje. Ne spreglejte pa niti številnih drugih zgodb iz Slovenije, lokalnega sveta, zanimivosti, tako da lepo vabljeni na Nova24TV.si. Hvala, Marjanca. Venezuelci so že 5 dni v temi, sedaj pa je bila prekinjena še oskrba s pitno vodo. Prebivalci so tako prisiljeni piti vodo iz onesnaženih rek. V Nikaragvi pa še kar ni miru med protestniki in vlado samodržca Daniela Ortege. Poglejmo si novice iz tujine. Venezuelci so že 5. zaporedni dan brez dobave električne energije, temo pa delno preganjajo na najrazličnejše načine, svečami, parafinskimi svetilkami ali še kako drugače.
Medtem pa je začasni predsednik Venezuele, predsednik nacionalne skupščine ter vodja opozicije Juan Guaido poslance pozval, naj za vso državo razglasijo izredne razmere ter tako ustvarijo podlago za prihod mednarodne humanitarne pomoči, ki jo krvavo potrebujejo. Največja žrtev diktatorja, ki se z vso močjo oklepa oblasti, pa so navadni ljudje, ki jim primankuje prav vsega, tudi pitne vode. To traja že dolgo, s krizo pa se je še poslabšala. Zaradi otrok smo poiskali vodo za umivanje, ki jo lahko tudi prevremo in nato pijemo. Kaj nam še preostane? Električni mrk, sicer najhujši v sodobni zgodovini, traja že peti dan. In čeprav so v nekaterih delih države prejšnji konec tedna lučile zasvetile, pa je bila ta sreča kratkega veka, ker se je električno omrežje kmalu zopet sesulo. Prebivalci se predvsem bojijo, da se jim ne bi pokvarila hrana v hladilnikih. V temi so se morali sestati tudi legalno izvoljeni predstavniki Venezuelcev v nacionalni skupščini, ki je Maduro pred skoraj dvema letoma samovoljno in s pomočjo ustavnega sodišča oduzel vsa zakonodajna pooblastila. Že peti dan pa so zaprte šole, kakor tudi podjetja, prav tako pa ne deluje sistem javnega prevoza. Vode nimamo že od prejšnjega torka, tukaj čakamo, saj naj bi našli kotanje čiste vode. Čakamo na dostavo vode in ne vemo, kako se bo končalo. Elektrike in vode primankuje celo v Caracasu, ki je zaradi prisotnosti Madurovih podrepnikov imel vsaj to srečo, da redukcije niso bile tako pogoste in so javne storitve delovale kolikor toliko nemoteno. S temo in eksplozijo elektrarne v jugovzhodnem delu prestolnice pa sta tudi v Caracasu zavladala panika in ropanje. Vendar začasni predsednik zaenkrat nima konkretnih sredstev za uvedbo izrednih razmer, saj je diktator Venezuelo načrtno izčrpaval in si s temi sredstvi pridobil naklonjenost vojske, policije in javne uprave. Vendar pa Guaido upa, da bo deklaracija nacionalne skupščine odprla vrata humanitarni intervenciji tujine. Kar dosti poguma je potrebno, da se človek okopa v umazani reki. Namesto, da bi priznal svoje napake, pa Maduro za električni mrk krivi ameriško sabotažo v državni hidroelektrarni in jezu Guri, obenem pa napoveduje lačnemu prebivalstvu razdeljevanje hrane, vode in goriva. Zaradi pomankanja elektrike je doslej umrlo že 15 pacientov v bolnišnicah. Ker Maduro noče popustiti, je Guaido že pozval k novim protestom, saj so Venezuelci zaradi režima obsojeni na počasno in boleče umiranje. Osem političnih zapornikov, ki so obenem tudi nasprotniki levičarskega predsednika Daniela Ortega, že teden dni gladovno stavka v znak protesta, ker jih vlada uporablja kot pogajalsko sredstvo. Kot je povedal oče enega izmed njih, so jih oblasti prijele lani med šestmesečnimi protivladnimi protesti, v katerih je življenje izgubilo 325 oseb, več kot 750 ljudi pa so oblasti arbitrarno aretirale. Izgubili so veliko teže, oslabeli so. Nekateri pa celo bruhajo in res so v zelo slabem stanju. Frederico Pence, oče ene od zapornic, je za medije izjavil, da je šele pred kratkim izvedel za hčerkino usodo, saj so nesrečneži potrebovali toliko časa, da so mu po neuradnih kanalih sporočili, da bodo do nadaljnega zavračali hrano. Za slednje so se odločili, ker ne želijo biti sredstvo pritiska, s katerim želi nikaragovska vlada posredno vplivati na proces političnih pogajanj. Ta so se začela konec prejšnjega meseca med vlado in opozicijo, da bi državo le spravili iz skoraj leto dni trajajoče politične krize. Omotični so. Po 10 dnevih gladovne stavke imajo močne glavobole, kar jim bo pustilo nepopravljive posledice. Sicer so pogajanja stekla že lani maja, a so se mesec dni kasneje tudi končala zaradi nepripravljenosti Ortege, da sprejme pogoj opozicije, ki je zahtevala njegov odstop in razpis predčasnih predsedniških volitev. Pred zdajšnjim krogom pogajanj, ki bo trajal najkasneje do 28. marca z možnostjo podaljšanja, je vlada iz zapora izpustila več ducatov zapornikov, ki so več kot pol leta bili ob svobodo. Gladovna stavka je delno uspela v tem, da je civilno zavezništvo z odhodom pritisnilo na vlado.
Med aretiranimi demonstranti je bila tudi študentka medicine Amaja Kopens, ki so jo oblasti po izredno spornem zakonu, ki proteste prepoveduje, obtožile terorizma in drugih kaznivih dejanj proti državi. Njen oče je še izjavil, da ona in njenih 7 sojetnikov zahtevajo, da obtožbe umaknejo kot nične in bi bila osvoboditev vseh političnih zapornikov eden od predpogojev za pogajanja. Obtožil je tudi upravo zapora, ki je skrivala resnost stanja tako njegove hčere, kot tudi preostalih zapornikov in zaprosil belgijsko vlado za pomoč. Turški predsednik je bil prejšnji konec tedna kritičen do protestnikov petkovega shoda ob mednarodnem dnevu žensk in jih obtožil, da so se pustili zapeljati političnim nasprotnikom. Poleg tega jim je očital tudi nespoštljivost, saj so svoje nezadovoljstvo izražali med petkovim pozivom k molitvi. Zaradi vsega tega so morale posredovati tudi policijske sile, ki so protestnike razgnale s solzivcem. Bin yıldan uzun süredir İslam'ın bayraktarlığını... Zares je nespoštljivo do Turkov in vernikov po vsem svetu, da so bili udeleženci tako provokativni in med pozivom k molitvi glasno žvižgali v državi, ki je zastopala naša načela več kot 1000 let. Bu tahammülsüzlük kesinlikle kabul edilemez. Pretekli konec tedna se je namreč na tisoče ljudi kljub vladni prepovedi udeležilo demonstracij v Istanbulu. Zaradi številnosti udeležencev ter zaradi izgredov so mestne oblasti bile prisiljene poslati policijo, ki je nasilne že razgnala. Erdogan je zaslednje okrivil svoje politične nasprotnike, opozicijski republikansko-ljudsko stranko ter ljudsko-demokratsko stranko, ki naj bi za nabiranje političnih točk izkoristili udeleženke zbora mednarodnega dneva žensk. Islami değerlerimize saldırı halinde olan... Nemogoče je to dejanje uvrstiti v okvir verske svobode. To je napad na naše vrednote in namen je jasen, saj gre za izražanje sovraštva in delitve ter uničenja enotnosti naše družbe. Turški predsednik v zadnjem času potuje po državi na zborovanja svoje stranke, saj bodo konec tega meseca potekale lokalne volitve. Erdogan omenjeni stranki obtužuje zavezništva, ki ga s pridom izkoriščajo kurdski uporniki. Njegovi nasprotniki pa obtožujejo policijo za prekoračitev pooblastil in prekomerno uporabo sile, ter Erdoganu očitajo neprimerno poročanje v medijih in na družbenih omrežjih. V teh dneh moramo bolj kot kdajkoli prej biti enotni in solidarni drug z drugim. Poziv k molitvi je univerzalno sporočilo k zbiranju vernikov in žvižganje je poskus uničenja bratstva v naši družbi. Gre za poskus, kako razdvojiti našo vero. Čeprav javnomnenjske raziskave vladajoči stranki za pravičnost in razvoj zaenkrat še napovedujejo vodilni položaj, pa se zdi, da ji opozicijske stranke tesno sledijo, predvsem zaradi upočasnitve gospodarske rasti in manjše vrednosti turške lire, kar se vse odraža na nižji kupni moči turških gospodinstev in posledično vodi v večje nezadovoljstvo s politiko predsednika Erdogana. V studiju pa se mi je sedaj pridružil voditelj oddaje drugorazredni Luka Svetina. Luka, slišim, da bo nocojšnja oddaja nekoliko drugačna. Povej nam, kaj bo drugače. Ja, pozdravljen, Aleksandar, v nocojšnji posebni oddaji drugorazredni se bomo spomnili tem, ki smo jih obravnavali v zadnjih mesecih. Vrnili se bomo na Ljubljansko barje, kjer imajo divja odlagališča smeti in kjer oblasti že skoraj 20 let ne ukrepajo, čeprav se smeti nahajajo v neposredni bližini podtalnice in pitne vode. Spoznali bomo, kako se je uspešno rešila zgodba Marjane Pleteršek izraven na Koroškem, kjer je občina zagradila njeno garažo po obnovi ceste. Po našem posredovanju ji bodo zdaj izplačali odškodnino. Videli bomo, da je po naši objavi prispevka tudi občina Gorje, ki si je vzela pravico v svoje roke, vendarle potrdila mandat občinski svetnici Ani Bunderla. Skratka, je nekaj zanimivih tem nocoj v oddaji drugorazredni. Bodite 10:20 z nami na Novi 24 TV. Hvala, Luka. Vreme bo jutri delno oblačno, meteorologi napovedujejo padavine. Prav tako naj bi rahlo deževalo v četrtek. Poglejmo vremensko napoved, za katero ne zamudite novice o najnovejših dirkalnih invalidskih vozičkih.
Po noči bo sprva precej jasno, proti jutru pa bo oblačnost začela naraščati. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 5 do 2 ob morju okoli 5 stopinj Celzija. Jutri se bo postopno povsod pooblačilo, popoldne se bodo začele pojavljati padavine, ki se bodo zvečer okrepile in razširile nad večji del države. Meja sneženja bo večinoma nad okoli 500 metri nadmorske višine, ob močnejših padavinah pa se lahko zvečer spusti do nižin. Najvišje dnevne temperature bodo od 5 do 10 na Primorskem do 12 stopinj Celzija. V četrtek zjutraj se bo zjasnilo, po nekaterih nižinah pa se bo zadrževala megla ali nizka oblačnost. Dobrodošli nazaj v novicah. Kot obljubljeno sledi novica o visokotehnoloških invalidskih vozičkih, ki jih izdeluje majhno japonsko podjetje. Uporabniki teh vozičkov so dosedaj osvojili že kar 122 medalj na paraolimpijskih igrah. Poglejmo. Mehaniki v majhni delavnici izven Tokija tolčejo, varijo in merijo. Za paraolimpijske igre, ki bodo potekale v japonski prestolnici leta 2020, ustvarjajo visokotehnološke vozičke za tekmovalce, ki bodo kot Porscheji med invalidskimi vozički. Sicer so paraolimpijski kandidati, ki uporabljajo vozičke podjetja Ox Engineering, doslej na športnih tekmovanjih od leta 1996 osvojili že kar 122 medalj, kar omenjeno podjetje uvršča med najboljše proizvajalce športne opreme za paraolimpice. Moj oče je imel rad motorje in je hotel voziček oblikovan kot motor, vendar takega niso delali. Odkar je bil Tokio izbran kot gostitelj tako za poletne olimpijske igre, kakor tudi za paraolimpijske, se podjetje v naročilih kar utaplja, saj izdelajo okoli 500 vozičkov na leto za atlete iz 21 držav. Podjetje je pred 30 leti ustanovil oče sedanjega lastnika, ki je bil sicer prodajalec motorjev, vse dokler ni njegovega življenja usodno zaznamovala nesreča, ki ga je prikovala na voziček. Vsakemu uporabniku po meri izdelamo voziček, kar vključuje veliko varjenja, povezovanja in sestavljanja ogrodja. Preizkusil je več vozičkov, a ker mu nobeden ni ustrezal, se je odločil, da si ga bo sam naredil. Tako je nastalo družinsko podjetje, ki zahteva visoko stopnjo natančnosti, saj mora biti vsak voziček posebej oblikovan, glede na športno disciplino, v kateri tekmuje njegov uporabnik. Upoštevati pa je potrebno tudi hitrost vozička in gibčnost, kakor tudi stopnjo invalidnosti uporabnika. Celoten proces izdelave je sicer poslovna skrivnost. Eden od načinov, kako izboljšati nastop posameznega športnika, pa je povečana vzdržljivost vozička. Naše poslanstvo je ustvariti voziček dosegljiv vsakomur, ki ga potrebuje. Podjetje je tudi veliko vlagalo v razvoj, saj se zavedajo, da morajo zmeraj biti korak pred konkurenco. Z njihovimi izdelki pa so zadovoljni tudi paraolimpijci, ki poudarjajo, da takoj občutijo, če je kaj narobe z vozičkom, saj je ta kot del njihovega telesa. Najbolj pa jim je všeč, da lahko voziček pri vsaki hitrosti nadzorujejo. 35 kilo izode, kono trak. Tekmujemo pri hitrosti več kot 35 km na uro, zato je stabilnost vozička pomembna, ko zavijamo. To je tudi največja odlika tega vozička, ki mi dovoljuje optimalno telesno držo. Vendar pa kvaliteta ni poceni, saj stane voziček okoli 3 milijone jenov, to pa je vsota, ki si jo športnik zelo težko privošči. Zato je tudi ena od prioritet podjetja, kako čim bolj zmanjšati stroške ter tudi tako povečati priljubljenost paraolimpijskih iger.
Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Čez nekaj trenutkov ne spreglejte zanimive oddaje drugorazredni, za katero sledi še oddaja Tema dneva, ki jo nocoj za vas pripravlja Marjanca Šajher. Toliko za enkrat z moje strani. Želim vam prijeten preostanek večera in lahko noč.